skupaj, naša poslanska skupina je pravkar vložila interpelacijo delu vlade. Gre za parlamentarni inštrument, ki smo ga izbrali zaradi tega, ker po 2 letih mandata, se pravi v nekem teoretičnem polčasu, vlada pravzaprav ni predstavila neke realne ocene svojega dela, glede na tisto, kar je vlada obljubljala na začetku mandata in glede na to, kar je bilo narejeno do 2 let. Opozarjam na to, da smo vložili zahtevo za razpravo delu vlade, nismo vložili konstruktivne zaupnice, ker je bilo nekaj napačnih interpretacij tega, ker sta to 2 ločena inštrumenta. Po razpravi se bo poslanska skupina odločila, tudi glede na odgovore, ki jih bo dala vlada. Zdaj, kakšne sklepe v zvezi z oceno dela vlade, ki jo lahko predlagamo v skladu z poslovnikom, bomo potem tudi predlagali. Mislim pač po 2 letih, ko je več kot približno jasno, kam je ta krmar zapeljal vlade slovenskega razvoja. Želimo, da se opravi resna razprava, ki jo pred volitvami, kjer se je ta vlada na nepošten način priborila mandat, ni bilo. Državljanke in državljani si pač čeprav naknadno to razpravo zasluži. Mi ponujemo s to razpravo priložnost tudi vlade. Interpelacija do vlade je vedno inštrument, ki ima 2 konca. Po eni strani opozicija predstavi svoje ocene in kritiko, po drugi strani pa lahko tudi vlada na to odgovori, pojasni morebitne nesporazume, predvsem pa glede na časovno točko, v kateri interpelacijo vladamo, lahko vlada popravi, oziroma lahko za preostanek mandata, kolikor ga še je, popravi svoje napovedi iz koalicijske pogodbe in bolj realno pove, kaj bo naredila in kaj ne bo naredila. Glede na to, da so bili že nekaj odzivi strani vladne koalicije o tem, da opozicija raje sodeluje pri potrebnih rešitvah in spremembah, odgovarjamo, da so padli skozi odprta vrata in to že pred 2 letoma, ko se je naša poslanska skupina kljub temu, da volitve niso bile poštene in da bi lahko imeli 1000 zamer glede tega, vseeno odločila, da bo konstruktivno sodelovala in tudi v zadnjih 2 letih pravzaprav predlagala več sistemskih rešitev, kot pa smo jih bili deležni tukaj v poslanskih klopeh za vladne strani. Žal pa seveda ti 2 leti dokazujete, da z nekaj izjemami, nekaj izjem je res bilo, rešitve, ki smo jih predlagali, niso bile podprte za vladne strani in to so bile podprte ne z argumenti, ne na podlagi argumentov ali pa nasprotnih argumentov, ampak predvsem z izgovori, da bodo oni pripravili boljše rešitve, pa jih običajno niso. Včasih so ponovili naše predloge. Še slabše pa je bilo, ko je vlada sama pripravila rešitve. Niti enega primera ni bilo, kjer bi povabili k sodelovanju. Razen v 2 primerih, ko je šlo za to, da se določene rešitve sprejmejo z več kot navadno večino. Interpelacija ima 46 strani, v celoti objavljena na naši spletni strani, kot rečeno je bilo vložena pred nekaj minutami. Interpelacija je vložena zoper vlado zaradi kršitve ustave in zakonov, tudi deloma evropskih normativov, zaradi neizpolnjevanja, zaradi pretežnega neizpolnjevanja zavez iz lastne koalicijske pogodbe, zaradi slabega upravljanja z državnim premoženjem in z državo nasploh in tudi zaradi razvojnega zaostanka, ki ga Slovenija nabira v primerjavi s primerljivimi državami oziroma primerljivimi državami članicami
Evropske unije, ki imajo približno enake pogoje za razvoj kot Slovenija. Zdaj, seveda vseh teh nekaj 10 strani ne bom bral, boste morali to storiti sami. Pričakujemo, da bo vlada na to odgovorila in da bo potem na podlagi tega, kar smo mi napisali, na podlagi ocene našega strokovnega sveta in poslanske skupine in tega, kar bo vlada predstavila kot odgovor, v Državnem zboru možno opraviti vsebinsko razpravo, kakršne v zadnjih 2 letih, vključno z volilno kampanjo zaradi raznih razlogov, ni bilo. In da bo tej razpravi tudi bolj jasno povprečnemu državljanu, kaj je narobe z smerjo vladje in spremljajo. Če strnem nekaj ocen, zaradi katerih smo zahtevali to razpravo. Po 2 letih mandata je več ali manj jasno veliki večini državljank in državljanov, da imamo v tem mandatu vlado, katero bi lahko rekli, da je to vlada državne administracije, da so za delovanje te vlade značilna birokratizacija in centralizem, da gre v kvalitetnem smislu za šibko vlado, verjetno najšibkejšo doslej v zgodovini samostojne Slovenije, ki je lahek plen ne samo votov, ki so to vlado omogočili, ampak tudi različnih lobijev oziroma interesnih skupin in tudi občasno bruseljske birokracije. Skratka je vlada brez jasne hrbtenice, ki tudi tisto, kar si je sama zadala v koalicijsko pogodbo 3 vladnih strank, koalicijski pogodbi 3 vladnih strank, težko rečem, da ne jemlje resno, ampak pravzaprav verjetno večina sploh ne razume, kaj tiste besede, ki so jih napisali koalicijsko pogodbo, pomenijo v smislu rezultatov, v smislu tega, kaj bi bilo dejansko treba narediti. Seveda pa je vedno, tudi ko gre za šibko vlado, še posebej pa, ko gre za vlado, ki je velikokrat plen različnih interesov ali pa lobijev, vedno sta tukaj 2 strani, ko gre za državljanke in državljane. Gre za tiste, ki imajo od tega škodo in seveda za tiste, ki imajo od tega koristi. Vprašanje je, seveda, če se je več, oziroma vprašanje je, kako to v tem primeru enostavno opredelitev tistih, ki imajo koristi, pa tistih, ki imajo škodo, spraviti v sklad z temeljnimi ustavnimi načeli, ki veljajo v Sloveniji, seveda z načelom pravičnosti. Je nespor, da najprej naštejemo tiste, ki imajo od takšne vlade izrazite koristi in jo zato tudi podpirajo, ki seveda predstavljajo izrazito manjšino, kar se odraža tudi v vseh resnih javnomnenjskih raziskavah. Na prvem mestu imajo od te vlade korist državna birokracija, ki je vedno za centralizem, ki je vedno za več zaposlenih administracij in ki je vedno za vse več predpisov in vse več postopkov. Ti so s to vlado zadovoljni. Pravzaprav je v vseh teh 3 točkah največ argumentov za to oceno, da gre za vlado birokracije oziroma za vlado državne administracije. S to vlado so zagotovo zadovoljni tudi različni segmenti, tako imenovane ali pa kvazi civilne družbe, ki je vedno pri državnem koritu in kjer se dotoki iz tega državnega korita tudi v mandatu te vlade ne zmanjšuje oziroma se ponekod celo povečuje brez kakršnihkoli rezultatov. Od te vlade imajo koristi tudi na stotine izdelovalcev različnih študij, ki se spet pišejo za vse možne stvari, potrebne in nepotrebne. Očitno so nekateri te vladi besedo reformo predstavljajo kot naročilo čim več študij,
kako bi neko stvar naredili drugače, in končni rezultat tega so potem študije. S to vlado so zadovoljni tisti, ki imajo privilegirane pokojnine ali pa različne dodatke, ki ne temeljijo na delu ali pa na realnem prispevku. Vlada se tega ni dotikala, čeprav tukaj bi bilo potrebno nadaljevanje reforme, ki smo jo začeli leta 2012. In seveda s to vlado so zagotovo zelo zadovoljni povzročitelji zadnje bančne luknje, ker po uradnih podatkih strani kvalificiranih predstavnikov te vlade oziroma te oblasti na preiskavi tega daleč največjega gospodarskega kriminala v zgodovini samostojne Slovenije, ki se meri v večmilijardnem oškodovanju slovenskih davkoplačevalcev, dela reci in piši 19 ljudi. Iz policije, državnega tožilstva, urada za preprečevanje pranja denarja in vseh drugih se s tem ukvarjajo. Iz vseh teh institucij na bančnem kriminalu, kot je dejal direktor NPU-ja, nedavno dela 19 ljudi. Pa si predstavljate, kakšni bodo rezultati. Zdaj, kdo so žrtve takšne politike? Zagotovo vsi davkoplačevalci, ker je pač potrebno prispevati več, kot bi bilo realno smiselno, če bi se stvari urejale na racionalen način in brez dodatnega bohotenja državne administracije. Nekaj o tem kasneje. Posamično vzeto, čeprav niso največja kategorija, so pa še vedno zelo velika, so žrtve takšne usmeritve mladi, ki ne dobijo dela, oziroma mladi brez služb in stanovanj, čeprav imajo vsaj za prvo pogoje oziroma kvalifikacije. Na tisoče izšolanih, kvalificiranih mladih se v zadnjih 2 letih uspešno seli iz Slovenije v tujino s trebuhom za kruh. Gre za izgubljen potencial, ki najbolj zanika nekatere Laskove besede o tem, kako se je stanje v Sloveniji v polnosti stabiliziralo. Tukaj so tudi delavci, ki imajo slabše pogoje za to, da dobijo za dobro delo, dobro plačilo. Tukaj še posebej delavci migranti. So si morali, dnevni migranti, ki so si morali delo poiskati čez mejo, zdaj pa vlada nima nikakšnega posluha, da previsoko obdavčitev njihovih dohodkov reši tako, da bo rešitev pravična in da ne bodo še dodatno bremenjeni. Ko gre za institucije, so žrtve te vlade občine, razen najbogatejših, ker vlada pomembno zmanjšuje financiranje občin, čeprav roko na srce je poraba na lokalni ravni običajno že po logiki stvari bistveno bolj racionalna kot na državni ravni, ker bliže se denar porabi tistemu, ki ga prispeva, večji nadzor. In neki občini se to vidi na državni ravni, ker je integriran proračun in druge blagajne, je ta nadzor posreden nadzor, je bistveno manj učinkovit kot neposreden. Seveda so žrtve vsega tega, zaradi česar vlagamo to interpelacijo, tudi vsi državljani, ki so v različnih sodnih ali pa administrativnih postopkih, ki trajajo predolgo in kjer se uporabljajo dvojna merila oziroma dvojni vlak. Teh je na 100 tisoče in tukaj ni bilo nikakor kljub obljubam, ni bilo nobenih korakov naprej. Nekaj vsebinskih poudarkov. Eden od ključnih podatkov, s katerimi se vsaka vlada lahko upravičeno pohvali, je ne število, ne padanje brezposelnosti ali pa statistično zmanjšanje ljudi, ki so na zavodih za zaposlovanje. Tudi ta podatek nekaj pove, ampak ni celovit, ni tisti, ki je merodajen. Ključen podatek v zvezi s trgom dela je to, koliko novih delovnih mest se je dodatno ustvarilo v gospodarstvu, ne v administraciji, ampak v gospodarstvu.
Zdaj tega podatka od vlade o drugi obletnici zato nismo slišali. Smo slišali nekaj zaskrbljujočih podatkov v zvezi s tem. Vlada se hvali s tem, da je brezposelnost padla pod 100 tisoč in da je to prvič po letu 2011. Ta številka zveni zelo lepo, dokler ne vidimo same strukture. Pravo ceno pa je seveda možno, da če dobimo tudi podatek o tem, koliko produktivnih delovnih mest je v tem času ustvarjeno. Tega podatka, vsaj ne natančnega, nismo uspeli nikjer izbrskati. Smo pa slišali na celjskem sejmu v pogovorih z gospodarstveniki in obrtno-podjetniško zbornico nekaj podatkov, ki to padanje brezposelnosti pač postavljajo v pravo luč. Ena teh podatkov je pa prišel z druge strani meje, z Koroške obrtne zbornice oziroma gospodarske zbornice, je, da se je samo v letošnjem letu na avstrijskem Koroškem zaposlilo 12 tisoč ljudi iz Slovenije. Samo v letošnjem letu, pravi prvi polovici leta, 12 tisoč ljudi. Drugi podatek je tudi zelo poveden, je pa to, da okrog 60 tisoč ljudi v Sloveniji je sicer formalno zaposlenih v slovenskih podjetjih ali pa agencijah za posredovanje dela. Dejanska delovna mesta teh ljudi so pa v tujini, ker se delavce pač posvoja. Kakšno je njihova pravna varnost in tako naprej je drugo vprašanje, ampak zdaj, ko gre za statistiko, je tudi to treba upoštevati. To dejstvo, da kljub temu, da imamo pozitivno gospodarsko rast, ki sicer v denarju, če recimo 2% gospodarsko rast prevedemo v številke, je to recimo na okroglo kako milijardo evrov. Glede na to, da skoraj toliko dajemo samo za obresti, za 32 milijard bruto državnega dolga, to nekoliko v drugačno luč postavlja ta pozitiven podatek. Ampak kljub temu v Sloveniji ni več v recesiji in neka bistveno hitrejša ali pa višja gospodarska dinamika bi bila samo po sebi logična. Vendar jo opažamo samo tam, ker je to odvisno izključno od podjetnikov, od tistega dela slovenskega gospodarstva, ki se je postavilo nazaj na noge po krizi ali pa ki je svoje poslovanje začelo na novo. Zdaj tu jih vlaganj omembe vrednih praktično ni. Tudi nikjer ni čuti, da bi se pristojni sektorji vlade ali pa izvršilne oblasti ukvarjali z resnim privabljanjem tujih investitorjev. Zdaj se spet neka delegacija Ministrstva za javno upravo v Združenih državah. Po njihovem prejšnjem obisku je Hrvaška podpisala sporazum z IBM-om, da ne bo zdaj podoben rezultat. Sicer pa ni videti neke organizirane dejavnosti tudi na delovnih telesih tukaj v Državnem zboru, da nekako ne odkrijemo, ko postavljamo različne vprašanja. Posledično seveda investitorji odhajajo drugam. Čeprav investicijska dejavnost po krizi v Evropi, tudi v državah evroobmočja, je znatna, je velika tudi v naši regiji, se pravi v srednji Evropi, žal pa se ti tokovi Slovenije izogibajo. In zaradi tega, in to je eden od poudarkov te interpelacije, je Slovenija v zadnjih 2 letih pridelala pomemben razvojni zaostanek za primerljivimi državami. Države, ki so primerljive po neki tradiciji delovanja socialno-tržnega gospodarstva in tako naprej, po članstvu Evropske unije in po številnih drugih kriterijih, imajo v tem času bistveno višjo gospodarsko rast in se razvijajo hitreje in se
naša prednost, koliko jo še je, do nekaterih zmanjšuje, ponekod je že skupneva. Zato vlado so tudi značilne velike težave pri načrtovanju izgradnje in financiranja infrastrukture. Mi smo želeli vladi tukaj pomagati, vložili smo 2 zakona o prioritetah v nacionalni infrastrukturi in zakon o financiranju, ki bi zagotovil dodatna sredstva. Oba zakona sta bila zavrnjena, vlada ni predlagala nobenih drugih rešitev. Vsi smo spremljali to sago z Luko Koper in drugim tirom. Zdaj še hujši problem je tretja razvojna os. Tukaj, potem, ko smo že leta 2012 po takrat dolgih razpravah razčistili, kjer trase so najbolj racionalne in najmanj obremenjujejo okolje in jih je tudi možno najhitreje zgoditi, se ta vlada, delno tudi njena predhodnica, spet ukvarja z najdražjimi variantami, ki bi ne samo uničevali kmetijska zemljišča, ampak tudi bistveno dražje in zahtevnejše za izgradnjo in zaradi tega tudi kasneje realizirano. Govorim predvsem o trasi Arja Vas-Velenje oziroma Šentrupert-Velenje, ki jo zdaj forsirajo traso, ki je v vsakem primeru slabša zaradi različnih logističnih interesov in tukaj enostavno človek ne ve, kje je pamet v vladnih ustanovah. Naslednji problem, pomanjkljivost ali delovanje v napačno smer, ki se vidi iz Lune, v primeru te vlade, je že omenjena centralizacija. Številke so znane, glede razvitosti posamečnih regij v Sloveniji. Tukaj bi bili potrebni ukrepi, ki bi najbolj targetirali tiste regije, ki so tako ali drugače razvojno, tudi demografsko ogrožene, pa kjer enostavno ni možno zagotavljati ustavno sicer garantirano enakost za izkoriščanje svojih možnosti. Bistvena razlika je še vedno danes v Sloveniji v 21. stoletju, če ti rodiš v Ljubljani ali pa na Goričkem ali pa na Brkinih, na Kozjanskem, Prekmurju in tako naprej. Tukaj ne gre za 10% razvojno razliko ali pa razliko v kvaliteti življenja ali pa blaginje, gre za tudi 340% razkorak. In strani te vlade, namesto da bi bil ta razkorak napaden z razvojnimi ukrepi, se je zgodilo ravno obratno. Vlada Mira Cerarja je podpisala sporazum z ljubljansko mestno občino za financiranje dodatnih programov v Ljubljani v višini 300 milijonov evrov, čemur mi ne nasprotujemo, da se razume. Ljubljana je glavno mesto in če imajo dobre programe, zaslužijo tudi financiranje strani vlade. Vendar pa sta tukaj 2 napaki. Prvič, zagotovo Ljubljana ni tista prva, ki bi morala biti na vrsti. Marsikdo drugi bi moral biti prej na vrsti. In drugič, če se je že pohitelo z Ljubljano, kje so podobni dogovori z drugimi regijami ali pa z drugimi mesti, ki je tak sporazum z Mariborom, Celjem, Mursko Soboto, Koprom, Novo Gorico in tako naprej. Nič od tega. V mandatu naše vlade je vlada vsak mesec obiskala eno regijo in se soočila z njihovimi razvojnimi problemi in težavami, mnoge tudi rešila. Veliko stvari je bilo odkritih šele, ko si prišel tja, ker drugače se marsikakšno opozorilo zgodi v različnih kanalih in predalih in posredniških stikih. Zdaj ta vlada Mira Cerarja je, če se ne motim, v 24 mesecih obiskala 3. Se pravi, vsakih 8 mesecev, kar jasno kaže na ta centralistični značaj te vlade. In seveda že omenjeno krčenje sredstev za občine, predvsem podeželske, da je to oceno še utrjuje.
Zdaj, eden od očitkov tej vladi je tudi zmedenost v slovenski zunanji politiki, tudi neprofesionalnost, da omenim samo to šlamastiko pri arbitražnem sporazumu, ki je bil razglašen za velikanski uspeh slovenske diplomacije, da je pravzaprav vse odprto. Do tega enostavno ne bi smelo priti, če bi pač slovenska zunanja politika bila vodena profesionalno. Tukaj je tudi neposrečena kandidatura za generalnega sekretarja Združenih narodov, ki jo forsira vlada pod neko opozorilom z vseh strani, da gre za zapravljanje davkoplačevalskega denarja. Tudi sicer je nehigienično, da se predlaga kandidata, ki očitno nima neke niti večinske, še manj soglasne podpore doma. In takšna kandidatura je pač vnaprej obsojena na neuspeh in gre za neodgovorno zapravljanje davkoplačevalskega denarja. Če mora kdo reševati kakšne stare dolgove in usluge komu in kakšne druge zadeve, prvo naj to ne dela z našim denarjem, naj to dela z svojim denarjem in ne kandidira, kjer hoče. Eno od pomembnih napačnih ravnanj vlade Mira Cerarja je bil spopad z migrantsko krizo. Ta vlada je dopustila, da je šlo preko ozemlja Slovenije 500.000 ilegalnih migrantov in beguncev. Še danes ne vemo, koliko je bilo enih in koliko je bilo drugih, ker se to enostavno ni ugotavljalo. Tukaj je bilo nekaj 100.000-krat kršena domača zakonodaja. Vrsta zakonov, ki govorijo o prehodu državne meje, obravnavi ilegalnih prebežnikov, azilantov in tako naprej. Dublinski sporazum, vrsta evropskih direktiv, šengenski sporazum. In po zadnjih mesecih ali pa v zadnjem letu, pravzaprav od samega začetka te krize, je bil popolnoma ignoriran varnostni vidik teh kršitev, nepriznana odgovornost za številne teroristične napade, ki so se lahko zgodili zgolj zaradi tega, ker je Slovenija poleg Grčije zanemarila varovanje šengenske meje. Zgodovina nas bo v prihodnosti še velikokrat povprašala po odgovornosti in tukaj nobeni izgovori ne bodo pomagali. Mimogrede, v zadnjem tednu je vrsta najav, kako vlada pripravlja nove kapacitete v begunskih oziroma azilantskih centrih. Mi se sprašujemo, kakšno sporočilo je to, glede na to, da se Evropa vsaj počasi tukaj konsolidira okrog stališča, da je možno dejansko pomagati tistim, ki so življenjsko ogroženi, kvečemu tako, da zavaruje zunanje meje in da izvajaš postopke in da narediš triažo in da mesta tisti, ki so dejansko ogroženi, ne zasedajo in napolnijo tisti, ki niso ogroženi in se sprejemajo konkretni ukrepi za to. In zaradi tega pričakujemo, da tudi Slovenija sodeluje pri tem in da se ta begunski val iz lanskega leta pod nobenimi pogoji ne bo več ponovil. Torej, zakaj se potem pripravljajo te kapacitete? Če vlada razpolaga z informacijami, ki nam niso znane in je ta nevarnost velika, potem naj vlada te napore in sredstva usmeri v to, da bo zavarovala mejo. Bodi si našo, bodi si pomagala pri zavarovanju meja drugih držav, ki so na tej tako imenovani balkanski poti, tako kot storila Madžarska, Slovaška in še nekatere druge države, ki so ponudile to pomoč Bolgariji, Makedoniji in tako naprej. To investiranje v velike begunske centre v pričakovanju, da bo prihodna vojna enaka, kot je bila prejšnja, oziroma da se vse tako ponovilo, kot se je prej,
po mojem mnenju nesmiselno in to zgolj neko zdravljenje kompleksa iz lanskega leta, ko niso obvladali te krize. Temu očitku je treba dodati še soodgovornost te vlade za nadaljnjo erozijo obrambnega sistema. Tukaj enostavno v 2 letih ni bilo nobenih ukrepov, da bi se stanje popravilo. Stanje je kritično. Če Slovenija edina država, ker je vrhovni poveljnik slovenskih obrambnih sil, javno dejal, da slovenska vojska ni sposobna braniti Slovenije, če bi prišlo do potrebe. Se pravi, mora biti stanje izjemno kritično, ker običajno se na teh nivojih stvari prej olepšujejo kot ne. Ampak od te ugotovitve naprej se ni nič zgodilo. Niti ne same resne izboljšave slovenskega obrambnega sistema ni bilo predlagano. Zakon, ki smo ga mi predlagali, zato da bi naslovili ključni problem, to je kader ljudje, ki so v bistvu vsakega obrambnega sistema, je bil zavrnjen z vladne strani. Po pol leta od te zavrnitve nismo dočakali še nobenega predloga. Ta vlada se bo zapisala v zgodovino tudi po intenzivnem zaviranju preiskave bančne luknje. Jaz težko rečem, da prav vsi poslanci te koalicije intimno delajo na tem, ali pa da se s tem strinjajo. Ampak dejstvo je, da vlada temu ne namenja nobene pozornosti, ne zagotovi ustreznih kapacitet, niti ne poroča takrat, ko pristojna telesa tukaj v parlamentu postavljajo vprašanje in se zgolj zgovarjajo eden na drugi. Doslej ni bilo še nobenega rezultata, kljub temu, da tukaj se ni možno zgovarjati še na sodstvo, ker do sodstva enostavno nobenih resnih obtožnic ni prišlo. Še več, slišimo, da ljudje, ki to lahko spremljamo tudi preko ekranov, ljudje, ki so zaslišani tukaj pred parlamentarno preiskovalno komisijo in so v glavnem tisti, ki so bili vpleteni v povzročanje te bančne luknje, skoraj vsi po vrsti odgovarjajo, da jih policija sploh še ni obiskala. Minilo je pa že več kot 4 leta, odkar sta slovenska policija, generalno državno tožilstvo in druge institucije prejeli od naše vlade še leta 2012 prvo kritično poročilo o stanju v slovenskem bančnem sistemu z navedbo ključnih rudarjev slovenske bančne luknje in bi bili ti postopki lahko ne že zdavnaj začeti, ampak nekateri tudi že zdavnaj končani. Seveda pa to od nekega sistema, kjer se dela karikatura iz vladavine prava, tudi ni možno pričakovati. Zadnji tak višek je odločitev ministra za pravosodje, da ne bo nikogar predlagal za predsednika Vrhovnega sodišča, čeprav je šlo že za drugi razpis. In tudi drugi imajo za takšno stanje seveda svoj delež odgovornosti, ampak ključno je na njemu. Ključno je na njemu in nima smisla, da se zgovarja na mnenja drugih, ki niso obvezni. Torej, vlada je tukaj odgovorna. Zdaj vladi očitamo tudi neustrezen odnos do družine. Zadnji tak drastičen primer, ki smo tudi tukaj posebej obravnavali, bil primer koroških dečkov. Teh primerov je pa pač več in tisto, kar je še vse zaskrbljujoče, je, da tudi po zelo konkretnih dejstvih, ki so bila navedena v razpravi o interpelaciji zoper ministrico za delo, družino in socialne zadeve, tukaj ni opaziti nobenih premikov. Besedo reforma sem malokrat uporabil, tudi mi smo se jo skušali izogibati v tem tekstu, ker je ta beseda pravzaprav izgubila vsak moment. Če boste pogledali koalicijsko pogodbo, ki ste zelo velikokrat uporabljena, če boste pogledali nastope ministrov in ministric te vlade v začetku tega mandata, je bila z konkretnimi časovnimi roki
predlagana oziroma obljubljena za čase, ki so že menili, zdravstvena reforma, pravosodna reforma, že do konca lanskega leta, davčna reforma. Danes smo tukaj nek posmeh davčni reformi sicer doživeli, ampak nekih resnih predlogov ni. In o tem se pravzaprav sploh ne govorimo. Mi bi zelo veseli, če bi lahko v tem tekstu ocenjevali tisto, kar je bilo narejeno. Večinoma moramo ocenjevati tisto, kar je bilo obljubljeno, pa ni bilo narejeno, pa bi moralo biti. Ne samo zaradi tega, ker se je to nekdo zavezal, ampak zato, ker bi Slovenija to potrebovala. Zdaj toliko v tej predstavitvi, kot že rečeno, interpelacija je parlamentarni inštrument, ki omogoča soočenje mnenj. Mi smo tudi nekoliko pričakovali, da bo že danes možno nekatere argumente soočiti tudi z vladno stranjo. Slišali smo, da je predsednik vlade zavrnil kakršnokoli soočenje. V zadnjih dneh, odkar je interpelacija najavljena, smo poslušali z njegove strani predsednikov drugih koalicijskih strank, kako se lahko kvečemu pohvalijo z rezultati dela in uspehi v prvi polovici mandata. Če je temu res tako, potem so oni tisti, ki bi se morali te interpelacije najbolj razveseliti. Se jim dajemo priložnost, da se pohvalijo. Smo pa presenečeni nad tem, da jo ne izkoristijo. Videl sem prej tudi, da so nekateri že preden smo mi interpelacijo vložili. Se pravi, preden so sploh vedeli, kaj jim očitamo. Na te očitke odgovarjajo, kar dejansko kaže na nadnaravne sposobnosti te vlade, ki se pa žal ne odražajo v rezultatih, ki so pred nami. Tako da, še enkrat ponavljam, mi so bili zelo konkretni v teh navedbah. Od vlade pričakujemo v poslovniškem roku 30 dni tudi takšne odgovore, čim bolj konkretne, in na tej podlagi bo možna razprava, ki lahko marsikaj pojasni in razjasni.